Matjaž Modiš, lepo pozdravljeni v minutah, ki jih v teh dneh posvetimo zaključnemu treningu četverice košarkarske Eurolige. Moram reči, da sem počaščen, da govorim z osebo, ki je igrala 8-krat na zaključnih turnirjih oziroma 7-krat pa enkrat tisti finalni seriji. Eno krasno obdobje, verjetno tudi super spomini, ne glede na bodi si uspešno sezono na koncu s krono Eurolige, pa tudi tista, ki se ni končala na koncu z Lovoriko, Euroligačko Lovoriko. Ja, lep pozdrav. Vsaka sezona je zgodba zase, kot pravi, oziroma je rekel bivši predsednik CSKA Sergej Kušenko, vsako leto se začne znova, ne glede na to, kaj si naredil oziroma uspel v prejšnji sezoni. Vsaka ima svoje spomine, svoje občutke, res eno lepo posebno obdobje v življenju. Tamle na prelomu tisočletja se je tudi euroligaška oziroma evropska košarka nekoliko spreminjala. Ni več bil format samega tekmovanja takšen, kot je bil prej. Vi ste sicer še igrali tisti finale z bolonsko ekipo, ki ste ga na koncu dobili s 3-2, torej neka serija. Zaključili ste jo pred domačimi navijači proti TAV Ceramiki. Prva euroligaška krona, tudi zaradi tega nekoliko bolj posebna? Ja, definitivno. Moja prva sezona v tujini. V bistvu ne poznaš okolja, ne veš, kaj lahko pričakuješ. Mislim, da sem že večkrat izjavil, da zame je bilo tako, kot, da sem kot mali otrok stopil v slaščičarno in zdaj imam na izbiro vse te dobrote. V bistvu tudi nisem resno zavedal, kakšno profesionalno okolje sem prišel, kakšna resnost se zahteva tam. Tako da obilica nekih težav na začetku sezone, pa na koncu korona vsega, kjer smo res uspeli osvojiti vse, kar se je dalo tisto sezono, spravo vse tri tekmovanja. Tudi ta playoff sistem je bil nekaj posebenega, vsako tekmo malo trepetaš, TAV Ceramika, dostojen nasprotnik, vse tekme so bile zelo blizu. Takrat bom rekel, neizkušen ruki Eurolige, da vse to doživiš, sigurno res odlična odskočna deska za sezone, ki prihajajo in pač potrditi, da je bila odločitev prava. Bolonja mogoče ni največje evropsko mesto ali pa velje mesto, ne? Ampak takrat je dihalo s košarko, čeprav je v nekom obdobju imelo dva rivalska kluba v enem mestu. Ja, Bolonja je Basket City, Fortitudo in Virtus, večna nasprotnika, večno rivalstvo. V bistvu tista euforija se zmeraj čuti že kakšen mesec pa pol pred derbijem oziroma pred pomembno tekmo v Euroligi. Je pa tudi tako, da se ti ljudje predstavijo najprej s tem. Ne reče, dobro dan, jaz sem Luka, ampak reče, dobro dan, jaz sem Virtusino, pa dobro dan, jaz sem Fortitudino, potem pa šele ime in vse ostale zgodbe. Tako da, v bistvu na začetku je velik šok, ne, ko prvič nekaj tazga doživiš, ne, ampak pa v bistvu z leti vse bolj ceniš to okolje in vidiš, koliko je res nekaj posebno, glede na to, da Italija je nogometna država, da nogomet v Bologni ni bil v samem vrhuncu, se pravi, zmeraj nekje na robu prve lige oziroma v drugi, tako da res je ena posebna izkušnja. Tudi v tisti vaši drugi sezoni ste se vrstili na koncu finale, pa Panathinaikos je bil nasprotnik. Sami ste odigrali statistično gledano seveda celo najboljši finale takrat leta 2002, 23 točk. Ja, ena taka boleča izkušnja, da pač vedno ni vse idealno. Prvi tisti pravi boleč poraz, da se na porazih potrebno učiti, da ni nikoli dovolj, da zmeraj treba več delati, več vlagati vase. Ja, tista zelena barva in pa na tenaj, ko smo potem ostane večni trn v peti, Mesina Obradović, še to rivalstvo doživiš od blizu in potem večni cilj, da premagaš Željkota oziroma Panathinaikos. Še toliko bolje bolelo, ker smo zgubili doma. Ja, moja osebna dobra predstava, žal se ni išlo, ampak dajmo reči. Predvijem, da so takrat tudi agenti postali še toliko bolj pozorni mogoče. No? Na vas, da so si tudi ostali klubi, ne da so vas imeli samo zapisanega v beležke, ampak da so že razmišljali o tem, kako bi ga pripeljali z Bolonje v svoje sredine. Pa verjetno res, ja. Mislim, da že nekako na polovici te druge sezone sem kazal dosti dobre predstave in se je začel ta nek šunt, kje, kako, zakaj, kaj vse bi se lahko odvilo. Potem, nažalost, naslednjo sezono oziroma v kratkem ta poškodba hrbta oziroma zlom zapestja, sem bil odsoten z igrišč 6-7 mesecev. Tako da se je vse to skupaj malo zavleklo, ampak ja, rekel, takrat pa že
afirmacija imena kot nek uspešen evropski košarkar. Kar nekaj izjemnih košarkarjev ste imeli ob sebi v smislu tega, da ste tudi kasneje naslednjih 10 še več let igrali na najvišjem nivoju. Manu Ginobili seveda tudi v ligi NBA, ampak dve leti kasneje ste pa rekordno postavili znamko ne, na 42 točk minusa proti Makabiju. Vemo, gostujoči teren takrat se je igralo v Izraelu, tista finalna tekma, ampak kaj se takrat dogajalo? Mislim, da je bil Jasmin Repeša trener, če se ne motim. Verjetno priprava na tekmo, nekaj vse zelo običajnega, potem pa Pini Gershon in svoja škvadra, svoja kompanija, ki vas je na polčasu že praktično spodrezala noge. Ja, mislim, da je bil to en kolaps sistema, totalen kolaps. Ena mlada ekipa Fortituda, ki ni imela velikih izkušenj s Final Fourom, je pokleknila pod pritiskom tiste Nokia arene. Čeprav mislim, da je rekord 44, ampak ne bom zdaj trdil. Povedali smo, v bistvu začeli smo samozavestno, povedali smo, mislim, da sem celo jaz dal prvi koš, 2-0, vse v redu, potem pa je naglo strmoglavilo letalo, mislim, da se je prva četrtina končala že na gromozanskih 21-6, nekaj tazga. In mislim, da je bilo vsem jasno, da je te zgodbe konec. Prišlo je tudi do necega zapleta z začetkom tekme, bilo je kasneje, ne vem, zaradi neke televizije, tako da smo dolgo časa prebili v tisti garderobi, tako da verjamem, da je tudi to vplivalo. Verjetno smo izgorelo želji, bi zdaj temu rekel. Zdaj iščete neke razloge za tale kolaps sistema, za razpad sistema, a je to priprava na tekmo, a je to kaj drugega botrovalo, a se sploh da pojasniti nekaj normalnega, kaj se zgodilo? Ba, v bistvu nimam pravega razloga, v bistvu vse je šlo res narobe. No. Priprava ni bila nič drugačna, mislim, da smo imeli taktično kar v redu pripravljeno zadevo, ampak ko jo nismo uspeli izvajati, ko so tiste trojke začele deževati z vseh kotov, ko je Maseo Basten zabijal kot za šalo, ko je Nikola Vujčić delil tiste asistence in bil ta visoki playmaker, ko so se vsi sprostili, mislim, da je bilo nam vsem jasno, da nekaj velike šanse nimamo. Mogoče tudi odločitev Repeša, da v zadnji četrtini igra te igralce, ki so manj igrali oziroma te rezerviste, je še bolj požgala zadevo. Mi smo takrat z tistih 25 šli še na 40 in to res ni bila dobra odločitev, ampak neko je naučna ura za vse nas in neko še en rekord v zbirki, ki je sicer negativen, ampak sigurno ena velika lekcija za vse zgodbe, ki so prišle kasneje oziroma vse tekme. Ni pa takrat Jasmin Repeša kakšne medijske vojne bil kot sezono kasneje, ko ste potem ostali brez samega zaključka? Ne, mislim, da nam je v tistem trenutku pač že sem poraz dovolj povedal, da se je treba vrniti v Basket City v Bolonjo, kjer bo Virtus, ki v tistih trenutkih preživelo eno težko obdobje, bil ves zadovoljen, ves vesel, da smo mi pač postavili ta negativni rekord, tako da tista medijska vojna se je bila šele naslednjo sezono, ko smo v tistem krogu z Tau Keramiko pa Natinajko sem imel do zadnjega kroga top 16 in še tisto možnost za vstop v playoff, pa so neke izjave trenerja, počgale, Željko in pa Natinajko sem smo potem spet dobili eno lekcijo po šesih in preveč zgubili tisto tekmo in tako zaključili sezono. Košarkarsko gledano se je bilo lažje, prijetnejše mogoče sprehajati po Boloniji ali potem kasneje po Moskvi? Košarkarsko? Ha, kaj pa vem. Če greva izven dvorane? Pa verjetno v Moskvi, no, ker Moskva le ni Basket City, je no, svetovna metropola, pač 20 milijonov ljudi naj bi živelo v njej. Bolonija pa je le bolj centralizirana, košarka je na prvem mestu, tako da več miru in neke sproščenosti sigurno na ulicah Moskve kot pa v Bolonji. So vas dolgo časa lovili, skušali zapeti na trnek pri CSKA-ju, ste takoj recimo se dogovorili z njimi, kako je tole potekalo? Ja, mislim, da je bilo... Ste razmišljali o kakšnih drugih opcijah mogoče? Dokaj hitro, no, glede na vse skupaj, ker pač zmeraj sem strmel k temu, da bi imel mer na poletja, ne, da pač preveč ne razglabljam o tem, ampak zdaj, ko pogledam nazaj, je bilo to sigurno najbolj turbulentno. Pa kljub temu mislim, da smo se dokaj hitro dogovorili. Bilo je kar nekaj pregovarjanja, kar nekaj interesa od nekih španskih klubov, tudi neka zgodba z... Pa Natinajko sem nekaj časa, ampak potem pa pač končna odločitev je padla, ko je
rekel. Messina dal svoj zadnji znak in pač bil interes s CSKA tako velik, da je res ta želja gromozanska, da pridem gor, da skupaj poskušamo nekaj narediti, so se druge zgodbe odpali. Bolj bi mogoče ta strah, da kakšno bo življenje tema, res, torej zdaj vojaki na ulicah, tanki, ali je to vsaj malo demokracija, se bomo mi aklimatizirali, se ne bomo kot družina, ampak pol pa. Ko sem dobil še te neke informacije, kako tam vse to poteka, mislim, da smo se dosti hitro, na rekovaj, spet odločili. Ampak vseeno gre pa za zelo različna kluba, no? In za bolonska oba kluba ali pa za ta moskovski CSKA, se zdi vseeno malce bolj vojaški klub, drugačen imidž imata tale dva kluba. No? No ja, čeprav, neko, kar se tiče profesionalnosti, nek Virtus, pa konc koncu tudi Fortitudo, ki se na vse pretege trudi, da bi bil res evropski velikan v tistih mojih časih. In ta CSKA nista bila tako različna, saj kar se tiče profesionalizma in organiziranosti. Velika razlika, sigurno denarni vložek in pritisk rezultata med samimi klubi. Res je, da pač CSKA je vojaški klub in tako zelo striktno vse, ampak ko se enkrat odomačiš, no, če se smem tako izraziti, ko vidi, da si pravi profesionalc in ko pride do tistega uspeha, tudi oni pokažejo neko človeškost in je v bistvu prijetno delati tudi v takem okolju. No, v bistvu mogoče zame celo lažje, kjer so vse stvari dorečene, kot mogoče v okolju, kjer je nekaj prepuščeno vetru, naključju, intuiciji. Mislim, da smo več kot odlično tudi funkcionirali, ampak ja. Verjamem pa, da je italijanska kultura in hrana in tudi lifestyle mogoče. Ja, bi rekel predvsem kulinariko in način življenja in vreme je nekaj, kar sem najbolj pogrešal v Moskvi. Pač Moskva je hladna, mrzla, sonca ni včasih po 3-4 mesece, ko se zapre, ko je sneg. Je pa po drugi strani spet taka lepa posebna zima, nekaj, kar ne doživiš v Italiji in tako naprej. 2006 je potem prišel naslov tudi s CSKA-jem. Ne glede na to vse, katere opcije ste imeli, ko smo prejle govorili in pa na Tinaj, ko so mogoče španski klubi, na koncu, ko potegneš črto, verjetno prava odločitev na koncu CSKA. No ja, definitivno. Tale naslov je potrditev tisti prvi naslov CSKA-jem. Definitivno. Vsa 4 leta na konc, oziroma vseh 6 let na konc, so potrditev, da pač sem pravilno zbral, da je bil to moj NBA, tako rekoč. Lepše že skoraj ne bi moglo biti, verjamem, da tudi če bi uspel še kdaj vmes premagati Panathinaikos, da bi bilo potem pa že vse skupaj preveč kičasto. Pa Lukas, Langdon, J.R. Holden, zlasti zadnja dva sta bila nekako stalnica na teh nižjih pozicijah, vi ste bili stalnica na visokih pozicijah, potem so tisto petico tistega centra mogoče malce rotirali skozi sezone. Ste tvorili neko jedro, posebno jedro, čeprav ne gre za neke ruske, domače košarke? Ja, v bistvu mislim, da smo bili jedro pri vseh trenerjih, ki so se uspeli tam zamenati, se pravi vse 4 leta Messina in potem in Duška Vujoševića in Ženje Pašutina in konc koncev tudi vseh menjav, ki so sledile. V bistvu, ko se enkrat ujameš z soigralcem in s trenerjem, mislim, da je logično, da ne menjaš teh osnov, ampak mogoče sem poskušaš dodati en mali košček v mozaik. Je bil pa potem problem, ne? Ko smo res 4 leta tako homogeno delovali in ko je trener odšel, mogoče že tisto zadnjo leto so se kazale prve razpoke, ampak jaz verjamem, da je bilo tudi predvsem zaradi tega, ker smo mi vsi zrastali. Zrastali osebnostno, zrastali kot igralci, zrastali v svoji samozavesti in kar naenkrat je zmanjkalo prostora v ekipi za to rast. In je prišlo do pač teh prvih trenj, sicer ni bilo nobenih pravih incidentov, ampak enostavno je bilo čutiti, da ne reagiramo več tako dobro drug na drugega, kot smo na začetku oziroma v tistih najboljših letih. 2007 poraz v OAKI proti Panathinaikosu in potem 2008 ponovno naslov prvaka, polfinale, ta Ceramika, v finalu pa Maccabi. Kakšen spomin na to sezono, hkrati vaš zadnji naslov? Ja, mislim, da če se ne motam, smo že v 2008 pri poškodbi stopala, operacija, se pravi spet spustim 2-3 mesece, mogoče celo več med sezono, vse zgleda, da je sezona zgubljena. Operacija v San Francisco, povratek in kar naenkrat sem dober, ne, in lahko igram in pomagam in sem faktor na Final Fouru, del ekipe, ekipa dobro reagira na moj povratek in smo
spet v vrhu. No, tako da za vsakim, bom rekel, križem, ne, vsakim trpljenjem je zmeraj prišla neka nagrada. Nažalost se je vmes pojavil zmeraj tudi Panathinaikos, da je kakšen ta bombonček vzel. Ampak, tako kot sem rekel, 4 leti, 4 finala, 2 osvojena, 2 izgubljena, mislim, da če bi mi kdo to ponudil, pred začetkom bi takoj podpisal. Spet je fantastična leta, vsak Final Four je bil dogodek zase. Mogoče takrat je bila potrebna še večja koncentracija oziroma še več energije, da smo se res koncentrirali na tekme, da smo razumeli posebnost te situacije, ker se nekako navadaš, ne, da si stalen član Final Foura, da te ne zavedajo takile intervjuji in vse stvari, ki grejo zraven, prošnje za karte, pomoč takšna in drugačna, spravi, da se koncentriraš res na tisto branjenje pick and rolla, box out, akcijo, spremembe. Ko ste ravno načeli to temo, je veliko bolj prošen, se pravi, prijateljev, agentov, prijateljev od prijateljev za kakšne stopnice za Final Four, kako to deluje, se ekipa lahko zapre, a gre ekipa v karanteno zadnji teden pred zaključen treniranje četverica, kako je to v teh klubih delovalo? Ja, verjamem, da ima vsak klub neko svojo zgodbo, najbolj je pa to odvisno od igralca, koliko se izolira, koliko bere časopise, spremlja medije, razume pomembno situacije, in se res posveti tisto, kar mora narediti, drugač pa izbreko, da je to normalna stvar, da si želijo biti tam, da se traži karta viška in da takrat imaš pač malo več tečno sistem, ampak nekako moraš družino in prijatelje navaditi na to, da pač v enem trenutku je silencio stampa, se pravi, se ne javljaš nikomor oziroma si popolnoma izoliran in koncentriran na tisto, kar čaka. Koliko časa prej ste to vzeli? Koliko dni prej? A to bilo, ne vem, en dan pred tekmo, recimo prav pred Final Fourom? Ma ne, ponovadi se je odpotovalo tja 2 dni pred polfinalom in bi rekel, že ti zadnji teden je bilo nekako vse, vsaj pri meni, v mirovanju. Še vedno pa ste bili z družino, živeli z družino? Ja, normalno. Zadnji, niste imeli še karantene? Ne, to ne, ker itak, ko smo enkrat prišli na prizorišče, ja, je bilo potem karantena, družina v svoji zgodbi, mi v svoji. Jaz se pač videoval mogoče enkrat na dan za pol urce, urco in to je to, ne, vse ostalo. Popoln fokus, se pravi, na polfinale verjetno, ali se že malce razmišlja tudi? Ne, popoln fokus na polfinale, v bistvu ne veš, kdo bo nasprotnik v finalu oziroma tisti tekmi, ki jo nihče ne želi igrati za tretje mesto. Tako da popoln fokus na polfinale, potem pa pač pustiti neke energije za hitro adaptacijo na finalista oziroma nasprotnika v finalu, ki bo čez 2 dni. Sezono kasneje poraz proti Panathinaikosu, imeli ste zadnji met. Dobro, CSKA je prišel iz minus 20 nazaj v neko opcijo, da tekmo dobi. Ja. Timeout, Šiškauskas je potem metal za 3 točke, to bila dogovorjena akcija, se je igralo namreč na njega oziroma se je iskalo prav njega. Ja, ja. Vi ste podali žoga z avta, stranskega avta. Nisem siguren, če sem jaz, ampak vem, da je bila akcija, da na koncu odigrava pick and roll jaz pa Ramunas, ko se enkrat vnese žoga. Želeli smo, da bi Mike Batist prevzel, ne, se pravi, da ostane visok center, kukor je pač Mike Batist center in visok, na Ramunasu in da Ramunas z njim odigra 1-1. In pač, če se prav spomnim, so bila navodila, da pač Ramunas prevzeme stvar v roke, take a good shot, lahko je trojka, lahko je dvojka, vini dol. Kakor boš počutil, vsi ostali se zaletimo na skok, pa kar bo. Jaz sem seveda v teh dneh malo pobrskal te posnetke in sem videl, no, Matjaž je podal z avta. Aha. Z leve strani, Šiškavska si metal za 3 točke, vi ste potem stekli v raketo, takrat ste imeli malce daljšo frizuro. Matjaž je bil blizu skoka. Blizu skoka, ampak njegovo se je za roko potegnil, ja, ker mislim, da je Kirilenko potem protestiral pri sodnikih. Vi niste odreagirali, ampak on se pa kar... Pa tako bom rekel, mislim, da sem imel lepo šanso, da bi tisto žogo odbil na koš oziroma v smeri koša. Zdaj tisto neko boksanje oziroma rvanje pod košem se mi v tistem trenutku zdelo minimalno, ampak glede na to, da je bil to, če se prav spomnim, pa Nikolao oziroma nekdo, ki bi ga jaz v teoriji mogel odrinti oziroma uspel kljub temu, da me on malo drži oziroma izriva odbiti to žogo, tako da bolj je verjetno bil že šok tega, da smo zgubili, da ni bilo piska in je pa to situacija, ki je jasno, potem večkrat obračaš v glavi oziroma se mi obračal. Mislim, žoga je šla na prvi obroč, drugi obroč. Res je minimalno. Bom rekel, očitno si nismo zaslužili, očitno je košarkarski bok v zadnjem trenutku pa
Rekel, ne, ne. Blizu, ja, da je zanimiva tekma. Ja, vse v redu, ampak vendarle ne. Sezono kasneje še 20, potem še ti si zadnji za Final Four za vas. Bom rekel, tudi statistično najslabši, no, ti si Final Four brez točke, so ostali edini krat. Ja. Tudi verjetno edini krat v karieri, dve povezani tekmi, da Matjaž ni dosegel niti ene točke. Ampak ok, na pol finale ste igrali 13 minut, tekme za tretje mesto predvidevam, da niti ni bilo neke velike želje, glede na to ste 4 minute vstopili. Ne, definitivno. Na igrišče, to je bilo čisto na začetku, tekme ali vmes za tretje mesto? Mislim, da je bilo celo drugi polčasno, da mi je trener takrat rekel, ja, da naj se na polčasu spet ogrejem oziroma pripravimo, da bomo igral kakšno minuto. Kako pa 13 minut samo za polfinalno tekmo? Če se pravilno spomnim, je bila to sezona, ko sem operiral hrbet in spet povratek. Zadeve niso bile, bom rekel, v rožicah. Mislim, da smo bili vsi na realni strani, no, da pač ne morem veliko pomagati, da je boljš, da igra tisti, ki se igra med sezono. Verjamem, da je Pašutin v trenutku, ko se je videlo, da se borimo oziroma da imamo težave, probo še s tem džokerjem, da ima še Matjaža, pa da vidimo, kar bo, ampak očitno nisem bil na nivoju, da bi lahko kje resno pomagal. Kakšna čast je to za košarkarja, ki ni prihaja iz Rusije, da postane kapetan CSKA? Kako se je to zgodilo? Kdaj so vam to malce povedali, da se zna zgodi? V bistvu, ko smo začeli s pripravam, tista sezona, mislim, da 7-8, če se ne motim, je bilo že povedano v to smer, da tokrat pa ne bo Rus kapetan in da iščemo med tujci pač tega kapetana. To je bila ideja predsednika? Mislim, da je bilo to bolj ideja trenerja, ki je potem dobil dovoljenje od klubskih veljakov, predsednikov, da se to dejansko lahko zgodi. Da ni toliko pomembno dajati to vlogo enemu Rusu, ki bi se dobro počutil, ampak je to res boljš, da se da nekomu, ki je dejanski vodja na igrišču in tako naprej. Mislim, da je bil prva izbira JR, spravo Holden, ki je tudi ruski reprezentant. Ki je ruski reprezentant. Pa, ja, osvojili so potem prvenstvo. Tudi, ja, z njegovim košem. Ne? Ja. On je tudi neka tiha voda in je v ideji takoj vse v osnovi zanikal, ko sploh še ni bilo potrjeno in je rekel, ni šans, meni pa še vloga takšna kot je, jaz bom vse naredil, pač tudi sedel na klopi, če kdo mora več igrati, kapetanstvo me ne zanima, res, da sem tukaj že 6-7 let, na koncu je ostal 9 in potem v bistvu smo ostali na izbiro, mislim, da jaz ali pa Langdon, nekako skupna odločitev bila, pač ne vem koga točno, da sem to jaz. Zdaj, se vam je kje spremenilo življenje? Ma je, v bistvu takrat se je pojavil v grlu nek, spomnim se, bil je sestank, tako kot ponovat neka analiza, video, pride trener noter, predsednik in pač... Trener je bil takrat... Je torej Mesina še, ja. In pač povejo, da zdaj naprej sem kapetan jaz, meni se pojavil nek cmok v grlu, opa. Zdaj pa vse to, ne, kar sem zdaj naredil, je super v redu, zdaj pa moram nekako dvigniti ta svoj doprinos oziroma kar delam še na večji nivo. Pač čutil sem eno neko gromozansko odgovornost, tudi obremenito, bi lahko rekel, nek pritisk v tistem trenutku. Je pa kapetan prvi, ki potem tudi dvigne ja, trofejo? Definitivno, ja, definitivno. To je mogoče pol nagrada, ne, poslastica. Da je dvignil, tisto leto nismo. Spet se je pojavil ta zeleni Panathinaikos. Ampak ja, sigurno potrditev nagrada, priznanje, ki je največje, kar te ga lahko da en tak evropski velikan, da si z, ne samo z igrami na igrišču, tudi z vsem, kar sledi zdravjem, se pravi, z komunikacijo, z soigralci in ulično življenje košarkarsko, sta botrovala k temu in to res si štejem za temu reč, še ne evropski naslov, no, če ga lahko primerjam. Ja, ja. Nekaj pa nekaj res posebna. Dvorana, arena v Beogradu, okrog 18.000 gledalcev. Vzdušje bo verjetno drugačno, kot je na tekmah seveda Zvezda pa Partizana prej, ali pa recimo Panathinaikosa, kjer pač vse zelene barvi. Final Four tudi brez grške ekipe, ker tudi ni bilo glih najbolj pogosto. Ne, v zadnjih 15 letih nek presek sezone, kako se vam se skupaj zdelo, tudi zaključek v končni fazi. Ja, mislim, da je ta nov sistem odličen. Da imamo derbije velikih ekip, ker
tedensko, da se je sigurno tudi gledanost povečala, sigurno je to odlična marketinška in konc koncev tudi strokovna poteza. Mislim, da smo videli ogromno dobrih tekem, neke oscilacije Reala, ki je po začetnih težavah le uspel priti na Final Four. Jaz mislim, da je škoda, da ni ene grške ekipe, pač manjkala bo ta tifozerija. Res je, da se Panathinaikos in Euroliga zadnje čase ne razumejo najbolje, da je tle toliko in toliko nekih polemik, ampak jaz tle ne vidim nič slabega, to je sigurno samo dobra reklama za košarko, ki jo bo na koncu vsi izkoristili. Verjamem, da bo Panathinaikos zdaj zaradi tega, kar se je zgodilo, imel še večjo željo se dokazati in bo pač vlagali še več. Olympiakos bo ta poraz oziroma ta izpad vzel sigurno tudi za neko zaušnico oziroma upozorilo, da mora neke stvari spremeniti oziroma da je treba še naprej trdo delati in nalagati. Lepo je videti novinca, če se smem tako izraz, Žalgirisa na Final Fouru, polno dvorano pri njih, se pravi košarka je spet neko bum oziroma je zacvetela v Litvi. CSKA pa neka stalnica, ne, tako da... Ja, 15-16, ne, to je res izjemen odstotek. Mislim, da to je že kar garancija, ne, njih sigurno lahko napišeš že danes za vse naslednje Final Foure, zdaj, če bo res naslednje leto še v Moskvi, mislim, da je to drži kot pribito, ne, tako da čaka nas na poslastica v Beogradu, ki bo res fenomenalno. Na težko se mi tako pogovarjamo, ne, privoščili bi CSKA, ker je toliko krat na Final Fouru, privoščili bi Realo zaradi Luke Dončiča, pa ne na zadnje Antonija Randolfa, pa tudi zaradi tega, ker so imeli toliko poškodb z Ljulom in pa na zadnje zdaj s Kampacom, pa s centri med sezono. Privoščili bi Fenerbahčeru, ker je Željko Obradović in so aktualni prvaki, privoščili bi Žalgirisu, ki je kot nekako zgodba Pepelka, pa še Beno Udrih je pri njih in so res pokazali neko enotnost, neko zadevo, mogoče malo košarkarske romantike. Komu bi vi najbolj privoščili? Kdo je favorit mogoče, pa komu bi privoščili? Pa jaz takole bi najbolj privoščil Šarunas. Mislim, da si ta zgodba Pepelka sigurno zasluši neko... Piko na i, neko jagodo na torti. Vsi ostali si jo sigurno tudi zaslužijo po vsem tem, kar so uložili, odločali bojo detalji, tista dnevna forma. Jaz jasno navijam za CSKA. Zasluži si jo Luka, da zaključi svojo fenomenalno sezono, da odide v ta NBA v najlepši možni luči. Zasluži si jo Željko, zasluži se jo Fener, da gre back to back, se pravi, vsak ima neko svojo zgodbo, vsaka bo, katera kolo teh bo nagrajena, bo nekaj posebenega. Ampak... Res je vse tako poklopino, no, letošnji sezoni, da so vse štiri ekipe, pa bi mogoče lahko izpostavili, kdo se vam zdi, da pa je dejansko najbliže temu, no? Da je malce sprede pred ostalimi. Obradović zaradi izkušenja, zaradi očitno nekega, neke dodatne zgodbe, ki jo ima v sebi, ki zna prepričati ekipe. In tudi, ki zdaj tole čaka, ki je njegov učenec. Ne? Yeah. Šarunas je na nek način njegov učenec, pa tudi Pablo Laso je bil takrat pri Realu, ko je bil Obradović trener Reala. Tako da je vse se nekako... Ja, te zgodbe se vse prepletajo. Jaz mislim, da izrazitega favorita ni. Predvsem zato, ker igraš na tujem igrišču, se pravi, noben ni domačin. Dvorana bo drugačna, kot je ponavadi, se pravi, štiri tifozerije bo šle noter. In tako, kot sem rekel, dnevna forma, počutje, sposobnost prilagoditve na ambijent. Pričakujem tle največ težav pri Žalgirisu, da bojo pač nekdo naredil neko stvar, ki ni v kontekstu tega, se pravi, neizkušenost bi znala drugo stati. Po drugi strani, Željko ima pač največ izkušen s tem, tudi CSKA ve, kaj jih čaka. Real jasno z željo, da se dokaže, tako da ne vidim izrazitega favorita. Še posebej ne, če bojo igralci poškodovanja, se bojo ti vrnili in tako naprej. Skratka, res poslastica, malenkosti, napetost. Na nas je sem, da sedimo, uživamo, ploskamo in čestitamo zmagovalcu. Od Luke se je želanje veliko pričakovalo pri Realu. Rečemo, da je v Nacionalnem forumu malce pregorel, verjetno tudi v želji. Najbrž se je veliko tega naučil, letošnja statistika je tudi boljša, večja minutaža, večja odgovornost v igri. Pablo Laso, ne glede na poškodovanega Ljula, mu je dal to prvo pozicijo prvega pleja, prvega glavnega kreatorja od praktično začetka sezone dalje. Se mi zdi, da je pravi moment tudi zanj, da je zdaj odrasel, da je ujel ta pravi ritem, da je tista izkušnja od lani veliko lahko menimo. Mislim, odrasel, ja in ne.
košarkarsko, sigurno ima ogromno več izkušenj, sigurno veliko bolj samozavesten zaradi poletne zgodbe v Istanbulu. Sigurno se bo spomnil občutka lanskega Final Foura, se pravi neuspeha in bo črpal iz tega. Drugač pa verjamem, da pred Lukatom je še ogromno takih situacij, da ne bo čez lužo ali tle pri nas v Evropi. Tako da ne verjamem, da je še dokončno odrasel. Še zmeraj je nekaj prostora za napredek, še zmeraj bo veliko boljši z leti, ko bo vedno več takih izkušenj. Je pa sigurno letos nevarnejši, če je lani po goru v tej želji, če je ta Real izgledal nebogljeno prav zaradi tega, ker je on se mogoče preveč zaletel v te neke stvari. Tega letos ne bo, pričakujem, da bo oddirigiral tekmo do konca in pač naredil vse, da pride v finale. Kakšno presenečenje sezone, tako pozitivno ali pa negativno v končni fazi, kaj bi se najbolj presenetilo letošnje sezone? Spet poraz Panathinaikosa v končnici, sprednje so domačega Griška tako v tlani, ali pač nekaj je to Real? Mogoče spet Efes pa Milano, ki sta svoje ekipe nadgrajevala, pa znova ni šlo. Pa ne, rekel bi, da mogoče največje presenečenje so bili ti problemi Reala. Imeli so dolgo, mislim, globoko ekipo, veliki igralcev že na začetku, potem pa ena poškodba, druga poškodba, recimo na visokih pozicijah, to nekako so zakrpali, problem Lula in so uspeli v tej drugem delu sezone vse to obrniti in se vrstiti v play-off in zdaj na Final Four. Premagati v bistvu sami sebe, če si tiste velike težave prebrodati in zdaj so v bistvu na najlepši možni točki in je vse v njihovih rokah. Te težave Milana, Efesa se nekako ponavljajo iz leta v leto. Tudi oni so imeli svetle trenutke, ampak zelo težko je držati konstanto. Pač tekmovati na dveh ali treh področjih še nacionalno prvenstvo je velik problem, predvsem mentalni očitno. Verjamem oziroma sigurno je, da se veliko manj trenera in kdor pač slabše začne oziroma nima mentalno sposobne ekipe zdržati vse te napore, pač se slej ko prej pojavijo resne težave in je zelo težko sred sezone to obrniti. Zaradi tega mislim, da je ta zgodba Reala še toliko bolj uspešna. Kar se tiče Panathinaikosa, ja, zaslužil bi si biti zraven, ampak pač očitno ni bil to ta trenutek. Verjetno tudi ta zgodba v zadju, Bartolomeo, predsednik Janakopoulos, ja. Je botrovala malo v tem. Verjamete, da lahko dejansko izstopi Panathinaikos, da se bo na koncu zadeve malce uravnotežile čez poletje, ko bo čas? Ha, bi rekel, da v tem trenutku sigurno prevroča zadeva, ne? Da bi se zdaj prišlo do nekih sodilo oziroma odločalo. Ampak rabi Euroliga ali pa evropska košarka rabi Panathinaikos? Rabi, ampak po drugi strani ne, Grki Panathinaikos, ne? Vse je možno, če bo pač vse je možno, tega. Matija, vse je možno tudi na balkanskem področju, tako rečemo. Ne? V preteklosti smo bili vajeni nekih etabliranih, kot je zdaj moderno reči, ne? Nekih klubov, kot je bila in Olimpija in potem Zagrebu in Cibona, Partizan, potem Beograjska Zvezda, zgodba, tako ja. Beograjska zgodba. Zdaj imamo budućnost tukaj, kako se mi zdi celotna tale, imamo neko zmeda, ampak na koncu, kaos, ja. Budućnost je tista, ki mora zdaj nekje v roku enega meseca že pristaviti vse garancije, da bodo vse uredili od dvorane do managementa in vsega ostalega. Ja, jaz verjamem, da bodo naredili vse, ne? Ker je v njihovi moči, da pač dobijo to potrdilo oziroma da grejo v Euroligo. Znam pa biti ena izmed bolj vročih dvoran potem za gostovanje. Ja, definitivno. Če bojo lahko igrali doma, mislim, da nabeden ne bo zlahka odnesel dve točke iz Podgorice. Je pa res, da je to pač ta haos oziroma zmeda oziroma ta zgodba, ki traja že nekaj let, problem na Balkanu. Ne? Pač zgubili smo tukaj in tukaj predstavnikov v Euroligi, zdaj imamo samo enega, ta privat liga, ABA liga je dobra, odlična v neke mere, ampak pač nimamo več toliko kvalitetnih klubov, da bi se lahko borili z Euroligo. Res je tukaj tudi budžet in finance kreirajo celo zgodbo. Ampak mislim, da glede na talent in sposobnost, ki jo imamo in ki smo imeli, da bi si zaslužili kakšno mesto več, da bi bilo treba delati na tem več na povezovanju, ker je to očitno pač nepresahljiv ver dobrih košarkarjev, ki
ki lahko uspejo. Ne vidim, zakaj ne bi mogli imeti pač ja, bolj organizirane zgodbe. Vedno bolj se tega zavedajo tudi v ligi NBA, kdaj je bil Matjaž Smodiš najbliže recimo opciji Ligo NBA je bil vmes med kariero, kdaj kakšna zadeva, ki se je dogajala. Ja, to, je, to je ena zadeva, ki ni bila kaj velik, se mi zdi, po slovenskih medijih oziroma nekaj obče znana. Ne, zato ker to nismo dajali v javnost, ker je bilo to, rekel sem, hearsay, oziroma govorice nekih agentov oziroma pogovori agentov, ki so prišli do mene, neki interesi. Drugač pa tisto leto, ko bi mogel iti na draft, sem zlomil za pestje, tako da mislim, da je takrat bil vsem jasno, da od tega nemo nič. Pol, ko sem prestopil iz Bolonije v CSKA, tudi takrat je bila neka zgodbica, ampak jaz enostavno po ponudbi CSKA sploh nisem hotel razmišljati o čem drugem. Triletna pogodba, znesek več kot pričakovan, tako da, tako sem rekel, moj NBA je bil v Moskvi. In tudi v bistvu ob podaljšanju, ja, ko so potekla ta tri leta, osvojili smo v Madridu naslov, drugi, in v bistvu sploh nisem razmišljal, da bi čakal poletje, ko se lahko šele dobiš neko uradno ponudbo iz NBA, tudi takrat neke govorice, klubi sicer zanimivi po imenih, ampak ni bilo ponudbe na mizi. No. In jaz pa že z vsemi temi svojimi poškodbicami, družina je bila takrat že številna, zdaj ta neka ideja, da bi me potem tam tradal kot kos mesa, danes si tle, jutri si tam premeščanje, to je bilo nekaj, kar se nisem hotel igrati, je pa res, da je ponudba CSKA nova padla na mizo že 20. maja, takoj po Final Fouru in mislim, da takrat se pa res nisem dolgo odločil in je bilo to to. Dobro, se dlje odločite za dopust? Poletje je tik pred vrati? Ne, v bistvu je že več ali manj znano, imamo neko lokacijo na Hrvaškem, ki je naša baza, pa pa no, skačemo okrog. Vmes pa še Final Four Beograd Euroliga. Ja, ja, to je tudi neke vrste dopust, ja. Odlično. Tjaž, se vidimo v Beogradu. Vse. Hvala lepa. Tudi tebi.